smo v krajinskem parku Rakov Škocjan v Udornici, ki vodi proti malem naravnem mostu. Vidimo onesnaženo reko Rak. Analize Inštituta za raziskovanje krasa so pokazale bakterije Escherichia coli. No, mostiček in pri mostičku še ostanki rakov zevške žage, ki jo je podrla ena od povodin v v začetku 19. stoletja. No, mi se bomo pa podali v Ernestinino jamo, torej eno od jam iz sistema zevških jam. Namreč jame v Rakovem Škocjanu imajo imena po otrocih grofa Windischgrätza, torej prej smo že omenili Hugotovo jamo, Kristinina jama je v nadaljevanju Hugotove jame, no tukaj je pa Ernestinina jama, ena od suhih jam. No, v stropu vidimo prelom, torej se pravi to tektonsko razpoko, vzdolž katere je tudi voda izdolbla svojo pot skozi podzemlje. V prvem prostoru si bomo ogledali kapniške oblike, in sicer, če najprej začnemo od tav, so stalagmiti, potem iz stropa visijo korenasti stalaktiti. Če se obrnemo proti vhodu, pa bomo videli bananaste stalaktite. No, od tav navzgor pa rastejo kapniški stebri, ki se združijo pač z stalaktitom do stropa. No, na stropu pa imamo priliko videti ostanke povodni, in sicer gre za hieroglife oziroma ilovnate oblike, ki so nastale potem, ko je voda odložila ilovico. Zaradi napetosti med minerali glin se ta krči in nastanejo oblike podobne črvičkom pod lubjem, govorimo tudi o črvičastih tvorbah. Nadaljujemo proti zadnjemu prostoru, in sicer bo en tak nizek prehod, ki ga skoraj zapirajo stalaktiti, torej kapniki, ki visijo stropa, in levo desno je pa več razpok, torej ker je voda iskala svoje poti na poti v podzemlje. Vidimo tukaj tudi posedanje usedlin in s tem tudi odmikanje tav od nekdanjega zasiganega pokrova. Na prehodu v zadnji prostor so stopničke in na stropu imamo priliko videti kapniške cevčice oziroma cevaste stalaktite. No, v zadnjem prostoru pa je reka zapolnila svojimi usedlinami rov do stropa. Vidimo, da so jamari poskušali najti nadaljevanje, torej so skopali luknjo pod ta sigov pokrov. Vidimo tukaj spet kapniški steber, sigov baldahin in pa stalaktite, ki izraščajo iz kamina, torej iz votline, ki jo je izdolbla prenikla voda. Na stropu so kapniške ali sigove zavese. No, omenil bi še to svetlikanje, in sicer gre za kolonije bakterij, ki rastejo na stiku med hladnim in toplim zrakom, torej se pravi so kolonije tam, kjer se odlaga topu zrak na stiku z hladno steno, in pa na steni spet hieroglife oziroma črvičaste tvorbe.